En novejši problem zvez po svetlobnem vlaknu je dvolomnost samega vlakna, ne, ki lahko nastane iz različnih razlogov. Za dvolomnost se je vedlo, oziroma izrojenost osnovnega rodu, se je vedlo že čisto od začetka vlakna, samo nobeden ni posvečal tej težavi posebne pozornosti, recimo od leta 1970 do 2000, in šele z letom 2000, z razvojem komunikacij z večjimi hitrosti, postane dvolomnost vlakna težava. Težava, ki je dobila svoje ime, polarizacijska rodovna razpršitev, po angleško Polarization Mode Dispersion, PMD. Zakaj dobiš šele takrat svojo težavo? Ta PMD, koliko je velik? PMD je nekje sorodnik večpotja v radijskih zvezah. Ne? In v radijskih zvezah, tudi dokler smo imeli v radijskih zvezah samo oskopasovne komunikacije, samo govor, še posebno analogen govor, se je presih videl, je bil presih viden samo, kakor spreminja jakosti sprejema, ampak tisti signal, kadar je bil signal močen, je bil sprejem uporaben. Podobno v svetlobnih zvezah niti te težave nimamo, ker v svetlobnih zvezah vedno dobimo vso moč iz oddajnika nazaj v sprejemnik, razen slabljenja vlakna, ampak vedno pride enaka moč do sprejemnika. Vprašanje je, v kakšni obliki ta moč pride. Ne, se pravi, moč, signal vedno imamo, ampak ta signal je lahko popačen. Se pravi, tisti je ista težava, podobna težava, kot v radijskih zvezah, ker imamo več potje, se pravi, ker je signal popačen, zato ker sliši odmeve samega sebe. Ne. V kakšnem velikostnem razredu so te stvari v optičnem vlaknu? V svetlobnem vlaknu, če se prav nič ne trudimo, je ta pojav v velikostnem razredu 10 pikosekund za vlakno dolžine 1 km. Za manj kot kilometr statistika ne velja več, se pravi, tukaj se pogovarjamo zmerom o zelo dolgih vlaknih. Ne? In ta stvar narašča z kvadratnim korenom iz dolžine vlakna. Se pravi, če je tu v vlaknu dolžine 1 km 10 pikosekund, je tu v vlaknu dolžine 100 km kumej 100 pikosekund. Se pravi, 100-krat večja dolžina je 10-krat večje popačenje in 100 pikosekund prije do izraza kumej 100 pikosekund je perioda enega simbola pri 10 giga simbolih na sekundo. Zaradi tega leta 2000, ker prijo te zveze upoštev, se ta problem pokaže. Da sem skupaj. Ne? Ze stališča proizvajalcu obstajajo triki. Ne? Se pravi, obstaja trik sukanje preforma med vlečenjem, se da ta koeficient barvne rodovne razpršitve, ne barvne, več rodovne, polarizacijske rodovne razpršitve, se da znižati za faktor 100. Sukanjem vlakna, se pravi, 5 obratov na metr dolžine vlečenega vlakna, se da znižati za faktor 100 na 0,1 pikosekunde na koren iz kilometra, ampak tudi ta številka pri kablu prekooceanske dolžine, pri sodobnih zvezeh, ki imajo 100 gigabitov, 400 gigabitov zmogljivosti po vsakem kanalu, plus še več kanalov, ta stvar omejuje. Ne samo tu, da se tu zgodi, da je problem proizvodne vlakna. Problem je tudi kabliranje vlakna. Tu vlakno, ki ga imamo tukaj na koluto, zagotovo ni zdaj tu idealen primer, ker vlakno navito na koluti ima dosti sil, tukaj deluje med temi, med vlakni, ki so navite na drugo. Krivinski radi deluje tudi na dvolomnost, se pravi, tu ni tisti primer umirjenega vlakna, ki bi imelo majhno polarizacijsko rodovno razpršito, majhen PMD. Za majhen PMD bi morali vlakno navit na premjer 2 metrov, v najmanj 2 metrov, in ga sneti iz koluta, ga postiti čist v zraku, se pravi, neobremenjen, a potem bi lahko zares PMD merili. Take stvari niti tukaj ne moramo meriti. Vseeno, mi bomo pogledali tukaj zdaj en preprost postopek, kako meriti PMD, s tem, da se moramo zavedati, da to je statistična veličina. Enako, kakor je presih v radijski zvezi statistična veličina. In rezultati bojo tudi, kadar ponovimo meritev, ne bojo ponovljivi, lahko naredimo meritev večkrat, zato da mogoče dobimo boljšo ponovljivost. Ne? Da je zračunamo eno v poprečje ven. Ne?
No, na kakšen način mirimo, na kakšen način lahko si pogledamo, kako oceniti več poti v radijski zvezi. V radijski zvezi več poti je v glavnem odvisno od razlike poti. Razlika poti pri nizkih frekvencah pa v ravninskih področjih gre 400 MHz, prvi analogni telefoni, pa ravninsko področje razlika poti gre od 200 metrov do kilometra pa pol. Če tu pretvorimo v mikrosekunde, tu je od 0,6 mikrosekunde, tja do 5 mikrosekund je kilometr pa pol v zraku. Ne? Se pravi, poznamo čas, koliko grejo te in kako se te časovne zakasnitve prenesejo v frekvenčen spektr. V frekvenčnem spektru širine, ki je obratna vrednost te zakasnitvi, recimo, če imamo eno mikrosekundo zakasnitve, bo ena mikrosekunda zakasnitve bo v frekvenčnem spektru širine 1 MHz naredila en guncel, en maksimum in en minimum. Prveč potjo. Se pravi, tu je povezava tista. Na podoben način tu merimo v optiki, še posebno, če imamo krajši kos kabla, če imamo tukaj 50 km kabla, 50 km kabla je dosti manj, kot kar dolžina prekooceanske zvezde, dolžina prekooceanske zvezde je stokrat daljša. Ne? Kjer bi tu prišlo do učinka. Se pravi, tukaj nekega neposredne meritve z elektroniko ne pridemo blizu, pač pa je treba tukaj pogledati en tak širokopasoven način, kot smo se pri radiju pogledamo frekvenčni presih v frekvenčnem prostoru, tako moramo tudi tukaj pregledati presih v frekvenčnem oziroma valovno-dolžinskem prostoru. Koliko širino spektra imamo na razpolago za meriti, več, ko ga imamo, boljše je, enako, kot pri radiju, širši spektr, ko ga imamo, več lahko zmerimo in kakšna je pričakovana vrednost tukaj PMD-ja, polarizacijske rodovne razpršitve. Ne? Za tak kolut sodobnega vlakna je PMD, ki ga pričakujemo, približno 1 pikosekunda. Z sodobna vlakna pa dolžine 50 km pričakujemo 1 pikosekundo. To je rezultat, ki ga pričakujemo. Koliko širok vir si lahko privoščimo? Vir si lahko 1 pikosekunda, obratna vrednost od 1 pikosekunde je 1 terahertz. V 1 terahertzu bomo zaradi več potja dobili en maksimum, en minimum. Tu za meritu ni lihkaj dosti en maksimum, ampak vsaj nekaj imamo, vsaj nekaj lahko vidimo, da se tukaj dogaja. Ne? Če vzamemo kot vir svetlobe, širokopasoven vir svetlobe, na primer erbijev ojačevalnik, erbijev ojačevalnik ima pasovno širino 4 terahertze. 4 terahertze bomo videli 4 maksimume, 4 minimume. Ne? Z eno pikosekundo mirjenc. Velikosten razred. Zdaj, mi še ne vemo, kakšen je mirjenc, ampak mi moramo vsaj velikosten razred z našo meritvijo zadeti. Ne? Za meriti kaj več, bi rabili kakšen drugačen vir. Tukaj, kakor vir imamo svetlečo diodo z bočnim sevanjem, SLED, side emitting LED. No in tak SLED lahko pokrije 100 nanometrov, 100 nanometrov je 12 terahertz, 12,5 terahertz v velikostnem razredu valovnih dolžin 1550 nanometrov, tam, kjer nas zanima za prekooceanski kabel. Ne? 12,5 terahertz se pravi z eno pikosekundo razpršitve tukaj, pa da vidimo 12 maksimumov in 12 minimumov, se pravi skupaj 24 ekstremov, bi je največ, kar bi lahko s tisto SLED naredili. V resnici bomo uspeli narediti še manj, ker moč sevanja te SLED pada pod obejim bokom spektra in bokov čisto ne moramo porabiti. Ne? Zdaj, kako prideti tukaj pri takšni meritvi, kako prideti sploh tega, da bomo mi več potje videli? Pri radiju je tu razmeroma preprosto. Pri radiju več pot je zmerom vidimo, ker zmerom lahko na anteni interferenca konstruktivna, destruktivna. Tako da več pot je v radiju zmerom vidimo. V optiki pa ni tako. V optiki večina sprejemnikov, vključno z optičnim spektralnim analizatorjem tukaj, je od polarizacije neodvisna. Ja, če smo edino veličino tukaj vrgli ven, ki se lahko tukaj spreminja, ker moč na obeh, se šteta na obeh ortogonalnih polarizacijah skupaj ostaja konstantna, ne glede na tukaj se z večpotjem tukaj dogaja. Kakršnokoli večpotje imamo, večpotje je dvolomnost, enako kot dvolomnost sljude.
Kakršno koli dvolomnost imamo, nič moči za tem ne izgubimo, pač pa samo moč se različno porazdeli po eni polarizaciji, po drugi polarizaciji. Da bomo mi tu videli, nekje moramo prikazati zdaj interferenco. Kako dobimo interferenco? Interferenco lahko dobimo tako, da štartamo z polariziranim izvorom in ta sled je polariziran, ker noter sled vsebuje v svoji notranjosti valovod. Valovod, kakor multiple quantum well, se pravi struktura večkratnih kvantnih jam. In na sprejemni strani je treba dodati en polarizator v vlakno, se pravi spet naprava, ki nam izseje eno od dveh možnih med sabo ortogonalnih polarizacij. Katera polarizacija tudi natančno je, tega mi ne vemo, ker polarizacija se spreminja kjerkoli v vlaknu. Ne? Važno je, da izsejemo samo eno, se pravi štartati z eno samo polarizacijo ali pa dati polarizator in izsejati eno samo polarizacijo. Ne? Zdaj, tu je ta prvi korak. Ta naša prenosna pot, ki jo imam jaz vmes, enako kot listek slude, ima lahko svoje kristalne osi. Ima hitro os in ima počasno os. Če smo mi z oddajnikom slučajno zadeli hitro os ali pa slučajno zadeli počasno os, ne bomo videli nič. Ker je samo en val, ki potuje od oddajnika do sprejemnik, ni več potja, ne bomo videli nič. Podobno, če na sprejemni strani s sprejemnikom zadenemo eno samo os, ali hitro os, ali počasno os, od naše poti, spet ne bomo videli nič. Ker bomo videli samo hitro ali pa samo počasno, ne bomo videli interference med njimi. Zaradi tega polarizacijo oddajnika tukaj poskušamo nastavljati, premešati za tem sukalnikom polarizacije. In moramo poskušati iskati, mi zdaj iščemo več potje tam, kjer ga mogoče ni. Ne? Ampak iščemo več potje, enako kot pri radiju. Pri radiju, tudi če se s telefonom postavimo optimalno točko, bomo imeli odličen sprejem. Tam, kjer se vsi žarki se štejejo pravilno v fazi skupaj. Ne? Tukaj pa zdaj moramo, če iščemo en defekt te optične poti, moramo poskušati različne možne polarizacije in moramo videti tisto, kjer bo dala največjo interferenco več potje, ker bo najslabše videli. Se pravi, tega je treba premešati na oddajni strani, ne premešati, se pravi, tega je treba spremeniti na oddajni strani, spreminjati in spreminjati toliko časa, da dobimo največjo možno interferenco. In isto stvar moramo biti na sprejemni strani. Na sprejemni strani tudi tega je treba obračati, premešati, da dobimo največjo možno interferenco. In kako bomo zdaj to stvar merili? Merili bomo recimo, koliko je minimumov, to je ena možnost, v našem frekvenčnem pasu, koliko je minimumov. Smo rekli, minimumov jih je točno toliko, kakor je, če vzamemo pasovno širino meritve naše, delimo z več potjem, se pravi ena z TPMD, se pravi obratno vrednost polarizacijske rodovne disperzije, če bi imeli dvolomnostno. Ne? Koliko je delta T, ena s tistim delta T. Ne? Samo minimum šteti ni najbolj pametno, ker mi imamo omejeno frekvenčno področje in na koncu imamo lahko lih maksimum ali pa lih minimum. Tako da ideja je tukaj, da preštejemo minimume in maksimume, vse ekstreme preštejemo. Preštejemo minimum in maksimum in mogoče jih imamo liho število, ker vidimo na vsakem koncu dva maksimuma in potem vmes minimum, ali pa na vsakem koncu meritve merilnega področja dva minimuma in vmes maksimume, tako da imamo lahko liho število in imamo en malo boljšo ločljivost pri meritvi. Ne? No, še eno stvar tukaj upoštevamo, da tukaj vse je statistika, kar dela. In zaradi tega ta rezultat, ki ga dobimo, mislim, sem zdaj povedal, izpeljavo tako preprosto, če bi imeli samo eno dvolomno plot, samo eno ploščico sljude, tukaj za dosti debelo vmes, ki bi imela samo dve poti, tukaj v resnici imam premešene zadeve v vlaknu, je treba še statistiko upoštevati in ta statističen faktor je okoli nič celih 8 tukaj. Ne? Tako da tisti statistični faktor bomo še upoštevali in bomo pogledali, kaj se dogaja. No, kaj gradniki, ki jih imamo, smo rekli, polariziran vir svetlobe ali pa nepolariziran s polarizatorjem bi tudi lahko bil. Ne? Sukanje polarizacije na oddajni strani, nastavljene polarizacije, merjenec tukaj, nastavljene polarizacije na sprejemni strani in sprejemnik, ki je občutljiv na polarizacijo, ta ni, ta je neobčutljiv na polarizacijo, ampak mu dodamo vlakenski polarizator, ki izseje ven samo eno polarizacijo. To je sito, ki druge polarizacije ne pusti. Kakšna je tista polarizacija? Lahko tukaj nastavljamo. Ne? Ali pa tudi na njem, on ima tudi en gub za nastavljati, ampak še več lahko nastavimo tukaj, tako da tukaj je nekaj redundančno. Zdaj, tukaj, kaj smo mi naredili? Kakor rumena krivulja,
smo izmerili odziv sistema, če merjenca ni v zvezi. Tukaj je 50 km merjenca, vidite, no, in 50 km merjenca je koliko? 50 km merjenca je 10 decibelov slabljenja. Ne? Se pravi, 10 decibelov pod ta krivulja brez merjenca, 10 decibelov pod krivuljo brez merjenca, si pričakujemo krivuljo z merjencem. Jasno, merjenc nam vnaša slabljenje, že tukaj je moči malo, štartamo z 10 mikrovati tukaj, ostane 1 mikrovat na koncu in sama sreča, da je optični spektralni analizator zato toliko občutljiv, da nam takšno meritev omogoča. Ne? Rabimo pa čim širši frekvenčni pas. Zdaj, frekvenčno skalo ali pa valovno dolžinsko skalo imate tukaj spodaj. Ne? Jasno, ta sled niti na začetku, niti na koncu usahne. Ne, ne more več kot toliko moči dati, tako da uporabno bo nekje tukaj. Ne? Tukaj zdaj na tej slikci vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maksimumov, vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 minimumov, vidimo na tej sliki, če smo pošteni, in pogledamo, v kakšni pasovni širini bi jih videli. Ja, tu je ena možna nastavitev, ampak smo rekli, stvar je statistična in lahko zdaj poženem, moram več meritev pogneti in večkrat meriti. Še zmeraj povem, tu je šolski zgled meritve, kar zdaj delamo. Ta naš kolut vlakna, tukaj tu vlaknu, ni v takšnem stanju, da bi mi lahko na njemu delali verodostojne meritve polarizacijske rodovne razpršitve. Da bi tisto imeli, bi morali vlakno ali kablirati, pa kabel položiti, pa na položenem kablu tu meriti, ali pa vsaj v laboratoriju tu navit na 2 metra premjera, pa snet z koluta, pa imeti tako prost obroč s premjerem 2 metrov kabla in tisto vlakno je verjetno za en poskus, potem je uničeno, ker se vlakna ne bo nihče več navijal nazaj na kolut. Ne? Tako da tu je zdaj šolski poskus, kjer bomo zmerili verjetno en malček večji PMD, kakor bi ga imeli v resničnem položenem kablu. Je pa tudi tista stvar, ki se nazadnje meri na položenem kablu, kot tudi slabo položen kabel, oske krivine, nategnen kabel in tu lahko pokvari stvari. Ne? Tako da je meritev, ki je treba narediti na položenem kablu in moramo imeti oba končka merjenca dostupna. Ne? No, gremo poskusiti, zaženemo zdaj prelete spektralnega analizatorja in vključim vir, tukaj vir je na baterije, zato smo ga izključili. Ja, vir zdaj nekaj guncelno ima, ampak karkoli jaz tukaj premaknem, se bojo guncelni spremenili. No, zdaj je taka precej z guncelmi, da jih vidimo kar precej, ne? Dobro, zdaj ga ustavimo. No, in zdaj imate eno od možnih slik, s katere boste poskušali zračunati, kaj vzamemo. Vzamemo prvič uporabno področje. Tukaj, kjer je videti šum, tega niti da računamo. Se je videti, da tukaj bi bil mogoče še en guncel in še en minimum tukaj. In tukaj bi bil verjetno minimum, ampak vzamemo tisto, kar je brez šuma, od tukaj do tukaj. Ne? Vzamemo sliko, vmes preštejemo vse ekstreme. Tu je maksimum, tu je minimum, tudi tukaj sta dva maksimuma, pa en minimum v resnici vmes, ampak tisti minimum je zelo plitev. Ne? Preštejemo, koliko je maksimum, preštejemo, koliko je minimum in s tem bomo šli v računski izraz. Se pravi, si upogledamo, katera je najnižja spodna uporabna valovna dolžina, najvišja uporabna valovna dolžina in vmes preštejemo, koliko jih je in s formo po formuli računamo. Če hočemo imeti en malček bolj točen izraz, kako bi to naredili, ne, poskušamo še enkrat nastaviti naše sukalnike polarizacije. Ne. Gremo spet meriti. Čez čas se je verjetno spet spremenilo. Ne samo, da je treba obračati sukalnike polarizacije, ne. Pač pa, tudi v praktični meritvi, če smo tu na terenu, polarizacijska rodovna razpršitev je nekaj, kar se s časom spreminja. Skušamo čim bolj globoke minimume dobiti, tako da jih imamo dosti. Ne? Dobro, recimo ustavimo tukaj zdaj, skaniranje. Ne? Kaj bi morali na terenu narediti?
na terenu mogoče tudi polarizacijo spremeniti, ampak tudi s časom spremeniti, ker gledajte, tu vlakno se segreva, se ohlaja kabel, s temperaturo, stvari začnejo lesti s temperaturo. Pred 20 leti, ker je bila tehnika na začetku, okoli leta 2000, je bilo tu vprašanje, zveza nekaj časa delovala odlično in na to čez teden ali pa čez mesec je izpadla. Zaradi tega, ker so se te stvari spremenile, tako da tukaj le imamo eno statistično veličino, imamo zdaj to drugo meritev, spet izbrati minimum, uporaben maksimum, tukaj bi lahko celo, ker tukaj rekli, da je en pukel maksimum in en minimum, ne? Tako da imamo malo več širine, pa en malček večji štetje, ne? Pogledamo, koliko so te valovne dolžine, zračunamo, koliko je bil frekvenčen pas in koliko je bil ekstremu v teh frekvenčnem pasu, ne? Lahko gremo še naprej kakšno, pogledaj, če kakšno kombinacijo lahko naredimo. Sigurno se je ta cel stvar spremenila. Zdaj, kje jaz kokodakam tukaj. Je že drugačna slika, ne? PMD je nekaj taza, ki se stalno spremenja z minimalne spremembe RUC na robe. No, mogoče ta je taka najbolj razgibena, največ minimuma, največ maksimuma. Tukaj ustavim, se pravi, spet se ustavim. Spet pogledam, kje so uporabne valovne dolžine. Ne grem preveč v šum, tukaj lahko rečem, da tu je še en uporaben maksimum in tu je še en uporaben maksimum. Tiste dva bi bila, bom pogledal in grem v formulo in zračunam, spet zračunam rezultat. Mogoče kaj naredimo še, zdaj smo tretja, še eno četrt, pet meritev naredimo vse skupaj. Pet poskusov naredimo, tako da bomo imeli nekaj različnih meritev. Zdaj, precej ravna ta stvar. No, ta je taka precej razgibena zgleda, ne? Tak, zdaj ima kar pohno pukljeno, ne? Takrat pokljeno pukljeno ustavimo še tega, tako da imate še tega. Spet poiskati, kaj je najnižja, kaj je najvišja uporabna frekvenca, prešteti vse ekstreme, maksimume in minimume tukaj noter, na to jih je kar nekaj tukaj noter. To je bila četrta, kaj naredimo še eno peto, ne naredimo. Peto merito. Imamo še ta polarizator malo zavrteli, tako da spreminjamo še nekaj novha. Jasno, če sem jaz kjerkoli zadev kakšno od osi, sem si naredil medvetjo uslugo, nisem to neč več napravil. Tako, tukaj, lahko zdaj. Ne, to je šlo narobe, se je sem bavl tredati. Tako, zdaj imamo spet nekaj maksimum in minimum in rečemo, ta je naša zadnja danes meritev. In z teh pet meritev skušamo eno povprečje narediti, kar v resnici ni bilo zadosti, da sem jaz tukaj polarizatorje vrtel, bilo treba tudi to tuljavo segrevati, hladiti, kaj ta za spreminjati, ker merimo eno statistično veličino, tako kot presih v radijski zvezi, ki se stalno spreminja in ena sama vožnja z avtom po cesti pa z mobilnim telefonom še zdelčni zadosti, da smo ovrednotili, kakšen bo tisti presih tukaj, ne. Kar bi mogoče lahko pri meritvi naredili, lahko bi dodali dodatna vlakna tukaj, recimo lahko bi dodali še eno vlakno, ampak ni tu prava pot. Zakaj ni tu prava pot? Zato, ker imamo premalo moči tukaj. Premalo moči, to bi bilo še dodatno slabljene, nam še se zoža frekvenčen pas, tako da bi še manj videli, tako da z postavitvijo, kakor imamo zdaj, je tukaj skoraj najboljše
kar se da izmeriti, kar lahko dobimo. In tudi smo povedali, tukaj je statistična porazdelitev. Jasno, ne bomo dobili dvakrat enak rezultat. Lahko pet meritev naredimo in petkrat ponovimo, ampak to je tudi vse, kar lahko naredimo.